Živijo, sem Andrej. Sebi bi pa lahko rekel tudi, da sem najbolj srečen, nesrečnež. Nesrečnež, ker me doletela huda preizkušnja v obliki poškodbe hrbtenjače, zaradi katere sem trenutno na vozičku. Srečnež pa zato, ker imam ob sebi veliko dobrih ljudi. Z njihovo podporo, dobro voljo in ljubeznjo sem že sedaj dosegal nekaj nepredstavljivega. S poškodbo tretjega vratnega retenca po dobrem letu ponovno diham, stojim z oporo in celo naredim kakšen počep. Pri tem se pa ne bi rad ustavil. Rad bi si izboljšal kvaliteto življenja, rad bi se vrnil v službo, rad bi se vrnil v družbo in rad bi ponovno hodil. Zato vas prosim, da mi po svojih močeh pomagate. To mi bo olajšalo mobilnost in izboljšalo rehabilitacijo. Zelo vam bom hvaležen.